14. avgusta se je v Žužemberku na kopališču Loka ob reki Krki odvil prvi Goličin piknik. Soncem obsijana nedelja je v ta čudovit dolenjski konec privabila res lepo število obiskovalcev. Piknik se je začel odvijati okrog 12. ure, ko je že zadišalo iz žara in smo postregli prve porcije hrane in pijače. Odrske deske je otvoril ansambl Dolenskih pet, prvi plesalci in plesalke so si tako lahko že zgodaj ogreli pete. Za glasbo so na pikniku poskrbeli še ansambl Šentjanci, ansambl Trepet, ansambl Simona Ceglarja, Lojze Ogorevc prijatelji, Trio Golica in ansambl Pogum, ki je poskrbel, da se je piknik res zaključil v velikem slogu. Seveda pa nismo pozabili na srečo lov z bogatimi nagradami, za katere so poskrbeli naši sponzori. Tole je vaše, kar pomeni, da ste glavni nagrajenec in greste z nami skupaj na čudovit primorski topel izlet. Tekom dneva so se naši obiskovalci lahko pomerili v različnih igrah. Uživali so v metanju potkve, zajemanju vate, prava bitka pa se je odvila v vlečenju vrvi. Boj, to je bil res težak, vendar je bila moč na strani štirih mladih fantov, ki so se poimenovali domačini. Čestitke! Super, zelo dobro. Zelo dobro. Odlično. Super, super. Super, nikoli boj, še evo, pivo je hladno, tako da super, uživamo. Važno, da je pivo hladno, ne? To je važno. Pa dobra glasba, tako da je zakon. Ja, super smo se imeli, malo smo zašpirali, malo smo zaplesali, malo smo zapeli. Jaz sem se šel tudi kopat, tako da Krka je super za kopat. In se vidimo drug let, pa ne rečem. Enkraten program. Pred. Uživamo smo. Ja, hvala. Tako posta se imela. Super, ja. Kolega sem prišel pa bom predstaviti malo naše okolje, Golice, piknik in tudi to, ne. Drugače, obiskujemo iz Brazilije in sem rekel, da je malo vid, kako se tukaj počne, ne. Pa se bo naša glasba preselila zdaj tudi čez lužo, se pravi. Ja, upam, ne. To je cilj, ne, tega dogodka, ne. No, super, hvala, da je ta uživa če ja, naprej. Super, živa. Kaj pa vam je bilo najbolj všeč? Vse in to bi moglo biti večkrat. Všeč sem jo vse, predvsem pa ansambli in družba ta prava. Ob zvokih prijetne glasbe, dobri družbi, hrani in pijači smo pričakali večer in zaključek našega prvega piknika. Ob tej priložnosti bi se še enkrat lepo zahvalili vsem skupaj in prav tako vsakemu posebej za tak odziv, noro energijo in prijeten dan. Hvala, ker je vsak izmed vas dodal toliko, da smo prvi Goličin piknik naredili nepozaben. Se vidimo 28. avgusta v Bohinju. Super! Smo se imeli, bravo, Golica!